pozdravljene, cenjene gledalke in spoštovani gledalci. Eden mojih prijateljev že vse od pomladi razmišlja samo o tem, kako bo poleti odšel na morje in na skoraj samotnem otoku preživel cel dopust. Pa se mu letos ti načrti niso uresničili, saj je korona še vedno med nami in ta, kot veste, kaže svoje zobe. Ostal je doma, se odpravil v knjižnico in potem ga kar nekaj dni ni bilo na spregled. V elektronsko pošto mi je napisal, ni panike, odlične počitnice imam, berem Partličev roman Ljudje z otoka. Gospod Tone Partlič, dobrodošli v našem studiju. Ja, dobro dan želim. Je ta vaš novi roman pravzaprav poletno branje ali gre za bolj resno branje? Ja sicer ne ločim, ne, tudi poleti se da brati pametne knjige. Ne. Maš ljudi, ki rečejo, poleti dam možgane na dopust, pa nekaj drugega bral. Ampak večina teh pol tudi na dopustu pusti možgane. Tako, kdaj pa bomo brali resne knjige? Med delovnim časom ljudje nima, vedno tožijo, da ni časa. Mislim, da je to pravi čas, da se berejo tudi knjige, ki jih pišemo, mislimo, da so prave. Gre pa pravzaprav za 8 novel, to ni klasičen roman hvala, v strukturi. Hvala, mi je ljubov in da je prijatelj vaš, če je resen, ne, če je res resničen, ali je, ja, in tudi vam hvala, da, tudi za ta vzdevek roman. Res gre za 8 posameznih novel, ampak če jih nekdo skup prebere, bo na koncu rekel, da je to roman o otoku. Jaz popisujem mogoče 10-20 ljudi z tega otoka in najprej sem se zelo mislil, da bi to spletil v eno fabulo in napisal roman. Pa se mi je zdelo, da bi bilo težko tudi zato, ker so ljudje zelo samotarji. Ko sem jaz začel hoditi na ta otok, je bilo 150 prebivalcev, zdaj jih je okoli 47. Če samo, poleti jih je seveda, to ne vidimo, ker je veliko. Jaz hodim večkrat na leto, za manj dni, 5-6 dni, lignja ali kaj takega, pa jih vidim drugače. In če celo knjigo prebereš, imaš na koncu, bi lahko rekel, da si prebral roman o otoku. Bog ve, če bi jaz to napisal, če ne bi bilo korone, ki ste jo omenjali. Pa smo več časa. Če smem že kar govoriti, bi bilo... Povejte, povejte, poslušamo. Hodim že 40 let na en majhen otok. Kako mu ime? Notri nisem hotel izdati. To se opazi, otok. Otok. Ja, otok Ilovik na jugu otoka Lošin. Se vidijo ti znameniti otoki Susak, Silba, Olip. To pa je manjši otoček na jugu tega Lošinja. In imam prvič take izkušnje, Slovenci imamo malo dobrih knjig o otokih, a pa o morju. Zna pisati dobre knjige, Mate Dolenc, ja, dobre. Pa tudi Bevk je napisal eno samo knjigo, Vihar o nabrežini, ne, drugače pa tudi domačine, vidim so, ko pridemo Slovenci, ali pa tujci na ta otoček, pa jim pravimo, joj, to je raj na zemlji, koliko je lepo, ne. Pa se domačini kar jezijo, pa zakaj pa ne pride kdo živeti sem, zakaj se pa vsi izseljujejo, če je to raj na zemlji. Zakaj kdo ne pride po zimi, ko je tako, trda dol, ne? No, to, imam v romanu, to odgovarjajo, seveda. Zdaj, ko mi za vas kuhamo, pospravljamo, vas vozimo v čovni, privezujemo čovne, prodajamo stvari, je raj, ampak meseca novembra, ko se zavleče dež, pa jugo, pa ko ne moreš nič zaslužiti, tja do maja, pridite takrat poskusiti živeti sem, pa boste videli. Ne? In to je sklesalo te ljudi v posebne karakterje? Ja, je zanimivo, jaz sem prebral, pa zdaj niti ne vem, bi jo rad ponovno, pa se ne spomnim, kak je bil prav naslov, je prav ena knjiga, psihologija, kjer je poglavje otočka, v hrvaščini, ne, otočka depresija. Kar pomeni, da je ta samota, pa borba z naravo, pa biti sam, pa samo od sebe odvisen, da je kar ena težava mogoče. Ne? In jaz sem se pač po 40 letih obiska na tem otoku nekako okorajžil. Prej sem se vedno tako vdaril po prstih, ne idi, ker to je tako, kot da bi nekdo prišel trikrat na dopuste Slovenske Gorice, pa bi že vse o nas hotel vedeti. Ne? Sem torej z velikim rešpektom pisal, zdaj imam, že odmev tega vašega prijatelja mi je dragocen,
Zdaj imam že tudi sam enih 5-6 mailov, sem prebral vašo knjigo, hvala vam. Z leti bi kdo mislil, da si vedno bolj samozavesten, ko že imaš recimo 30 knjig za seboj, ampak je vedno večja odgovornost. Ne? In, nisem bil vedno tako potreben, da me kdo pohvali, mi je bilo vse eno. Zdaj pa moram kar priznati, pa znati pri tej knjigi, da mi je nekako ljubo, če mi ljudje rečejo, da so nekaj spoznali prek moje knjige. Pa so vas domačini v teh 40 letih, kako bi se reklo, že kaj sprijeli za svojega? Vam zaupajo? Zagotovo ne. Jaz sem tudi nič nisem povedal, da sem napisal knjigo, ampak sem bil pred enim mesecem tam, pa mi je tista gospa, pri kateri stanujem, gazdarica, je pravi, to ne pa sem čula, da si napisal neko knjigo o nama. Kako je to že do sem prišlo? Ne, so ljubeznivi z nami, tudi jaz seveda z njimi spoštujem globoko, ne, so za me velika uganka. To najbrž vidijo. Opazam pa ene druge reči, recimo na tem otoku se je zgodil da je edini umor, recimo leta 52. In jasno, da me je kot pisatelja zdaj zanimalo, kaj to vse je, pa kogarkoli sem vprašal, pa znaš to ni tada sem ja bila v Rijeci, ne znam, moraš ono pitati. Ono pitam, ona reče, pa ja sem bila tada v školi v Lošinju. Ne želijo hudih reči med seboj razglašati drugim ljudem. Skoraj zelo težko, jaz zdaj po tolkem času sem kako reč razbral. To je ena stvar in druga stvar, ki je nisem v knjigo napisal, pa mi je žal, ravno zdaj sem to opazal. Srečam te ljudi, ki jih zdaj že toliko let poznam, ki se z mano vred starajo, ne? Da kdo sedi na eni klopi, ne v restauraciji, ker je tudi za njih predraga, pa zdaj tako ne delajo, da je tam trgovina, pa pred trgovina neka klop, pa pije pivo, pa tako, ampak gre mimo človek, ki ga poznam, pa sedi, pa gleda v tla, ne dvigne, pije neko pivo, pa grem čez 3 ure mimo, pa še zmeraj sedi, pa tako sam. Pa jasno, da mu mora iti nekaj po glavi, saj ne moramo biti brez tega, da nam gre nekaj po glavi, pa vem, kaj gre tem ljudem po glavi. To je ena lastnost, druga, pa ki sem jo v zadnji noveli poskusil napisati, pa je, ne boste verjeli, prvi krat, zdaj ko je Google, se to lahko najde, 1902. leta, ko so bili še pod Avstro-Ogrsko, je v Zagrebu izhajal časopis v nemščini, kjer tist novinar piše, da je eno otok v Sredozemskem morju, in sicer v Jadranskem morju, kjer ni zadnji 2 leti umrl noben starejši človek, ampak 2 dojenčka za temi gripami španskimi, kaj so bile v tistem času. In pravi, to je otok, kjer je največ starih ljudi. Leta 1928 so bili pod Italijo, pa v Rimu izide v italijanščini, da je otok Ilovik, oni so mu pravili drugače, kjer je naslikena družina babičev, zdaj ni te družine več, 7 ljudi, 6 bratov pa ena sestra. Ena sestra je pa žal umrla, jih je bilo 8 še zgodnjih letih leta, ko je bila stara 89 let. Ti so pa nasliki vsi med 90 let in med 100 leti. Leta 28 je v Rimu išel članek, o tem mi ga je en kolega oziroma nečak izbrskal, kjer pa piše, da so vprašali nadučitelja, ki je tudi bil precej star, kaj je recept, da ljudje tako dolgo živijo, pa je rekel, puno radi, malo jede, da je to njihov recept. Ne? Tako so meni zbudili pač to pozornost. Ja, vse te otoke je strašno zaznamovalo tudi izseljenstvo v prejšnjem stoletju, to so žalostne zgodbe. Bravo, bravo. Kaj ti po drugi strani, to so neki skrajno preprosti ljudje, imajo ovce, zdaj ne gojijo več vinogradov, včasih so imeli še neko lozo, pa niti ne lovijo vsi ribe, ne? Imajo se za kmete, ne? Izkopali so tiste par vogalov, in si misliš, to so neki preprosti ljudje, očitno znajo brati, potem pa sem, ravno meni se je zgodilo, recimo pred 15 leti grem po ulici zjutraj, sam, se je samo ena ulica, in gre neka stara baka v črnini, tako s palco, pa mi reče, sutra ću več biti na Manhattanu.
Pa sem mislil, ali nisem dobro čul, ali pa ona blodi nekaj, ne? Pa sem prvi vprašal, veste kaj ona gospa, ki še komaj hodi? Rekel, seveda, se je prišla zadnji krat z Amerike pogledat deželo. V eni noveli, ki se imenuje Pero in Marija, popisujem ga človeka, ki sem ga tam tudi videl, starca, pa je tisto leto, ko sem začel hoditi, tudi umrl, nek poseben človek, neke kapelice zgradil, pol pa je, sem zdaj našel zapiske, je leta 9 odšel v Brazilijo, ker je čuda na farmah obirajo kavo in dobro plačajo z nekim sorodnikom. Ampak, ko so tam pobrali to kavo na farma, je tisti gospodar rekel, za vas pa ne rabim. Ih ni vzel v službo, ampak za to sezonsko delo. Potem sta šla v Argentino, kjer sta pasla krave 4-5 let in on se vrnil leta 14. Ravno na robe, ker se je začela prva svetovna vojna in so ga, je moral iti vojsko in v Ukrajino. Ker je bil ranjen pa Rusih, in takrat se je, kot veste, v Rusiji vse mogoče zgodilo, leta 17 revolucija vse. In on se je potem iz Rusije vrnil nekam skoraj z vlakom do Graca. Polje pa eno leto hodil peš domov na ta otok. Kaj so torej dali skozi, kaj sveta so videli? Mi jih pa gledamo kot neke preproste reveže, ki tam hodijo v nekih malcapah z mnogimi izkušnjami, z mnogim vedenjem v svetu, tako da jih jaz sem obenem z velikim rešpektom opisoval. Sem nekako hotel reči, da so nekaj, to ene osebnosti, ki pa na zunaj ne kažejo. Kar nam tudi govori, kako se lahko motimo v človeku. Tako res so me tako vznemirili, da sem rekel, nikoli ne, sem že ne obljubil, ne bom pisal o njih, ker kaj bom zdaj en kopenski, pa tudi jaz ko ribe lovim, se mi vsi smejejo, kopenski ribič, pa bi, ne, ampak ne, so me tako zintrigirali in še enkrat ponovim, jaz moram imeti občutek, da sem vse od sebe dal, kaj zmorem. In sem tudi res se mučil, bral vse, kar se dobi. Me te pohvale, da je nekomu zelo všeč, nekomu ni, so za neko nečimernost. Ne? Pa kot veste, sem tudi eno nagrado dobil v Veliko Sloveniji. Ne? Ja, pa me prej ovira, vam povem. Me prej ovira, saj reci vesel takrat, ampak to moraš vse postiti zadaj. In meni se je zdelo, da sem dal vse od sebe in hvala Bogu, da se tudi kakim bravcem to zdi. In tudi hvala vam, da ste me povabili in mi tu okoli naredili pozornost tej knjigi. Z veseljem. Morda se vam pozna, da ste tudi sami odraščali v obmejnem okolju, pravzaprav v Mariboru, ne? Ja. In tudi to območje s tem otokom dol je dalo skozi veliko držav, veliko denarja, veliko vladarjev. Jaz sem se rodil s staršem, pa to niti ne govorim rad, ki zgleda, kot da bi jaz vam kak, ki sta bila hlapec in dekla. Pa niti ata ni bil skoraj revne družine, ampak so mu starši umrli in sta se srečala pri nekem kmetu in se potem poročila. In večkrat sem jo slišal, kak sta govorila, ne, vse moramo narediti za otroke, da bojo vsaj oni imeli družino, če že mi dva nismo imela. In mi smo tako živeli na enem bregu, sami zase, drug od drugega in drug za drugega. In zdaj, ko jih tam vidim, ne, nimajo nič drugega kot tistega otroka svojega, ki bo odšel. Tam so družine male trdnjave. Groza pa je, ko ostanejo sami ali pa mu kdo umre. Jaz sem poskusil napisati to neko, čeprav knjiga ni vaša žalostna. Jaz sem preveč humorista, da ne bi poiskal neke detajle notri, ki so tudi vedrina. Ne? Ampak se mi zdi, da nikjer se nisem toliko ljudeh moral skup vzeti, pa jih probati razumeti, ko v tej svoji prozi zadnji. Ja, pa vendar je tudi notri zgodba, sem bral, dveh mater, obe ste izgubili sinove na nasprotnih si brevalih ja, vojska. Torej, ta mali otok, ko ste že prej ugotovili, ki so se ga podajale države, ne,
Dolgo je bil torej v avstrijski posesti, potem ko so Hrvaške propadli pa prišli pod Avstrijo, celo Francozi so ga nekaj časa imeli, pol pa seveda dolgo Italijani, zdaj pa Jugoslavija. Ne. So vse mogoče dali skozi in tudi vsi govorijo italijansko in, slovensko in hrvaško. Pa še zdaj ta vojna, in, ampak ker je tako majhno to, je bil otok, ne bom rekel miru, ne, so rekli, sem ne bo fronta prišla. In samo enkrat, res slučajno, so prišli neka patrulja iz Nemcev, iz Lošinja, ker pa je, Nemci so zelo proti sredini vojne, pa po italijanskem propadu zasedli. Ker so se Angleži pa ti bližali tudi po morju, vse si kdaj so priči v Italijo, pa Sardinijo. Tako so zelo ojačali na otoki. Partizani pa so bili, potem ko so Italijani propadli, pa se je Rab sprostil, so tisti, niso mogli vsi dvom, so ustanovili Rabsko brigado, so nekje zadaj bili partizani, in pa na otoku Olibo. Na drugi otoki na Olibo. In ti Olib je poslal eno ladjo, ker bi naj neki nemški čovni po noči pluli, da bi ta ladja, ki je bila skrita na Iloviku, niti vsi domačini niso vedeli, da že da je tam, bi naj po noči streljala. Ampak za čudo tistih čovnov ni bilo. Nemci so pa poslali svoje ljudi na drugo stran otoka, neko patruljo, tudi ne zelo veliko, da če se bo kaj dogajalo, da bodo prišli pomagati. In zjutraj so ti partizani se začeli odpravljati nazaj na Olib, so še malo kupovali vino po otoku, pa kruh, pa sir. In enako so oni Nemci, namesto da bi se takoj vrnili v Lošinj, so rekli, pa ajmo preko, ne, kupiti, če imajo kaj zanimljega. In tako se naenkrat presenetljivo, en za druge niso vedeli, se vidijo na edini glavni ulici. In neko streljanje, pade je Nemec, pade ta dva partizana, in potem vsak na ladjo in zgine, če se da. Domačini ostanejo s temi tremi mrtvimi, ki tam ležijo. Nemci so rekli, tega Mrliča, pa še en Nemec je še tudi ležal, je bil ranjen, morate spraviti na otok, na Lošinj z neko ladjo, drugače se vam bo nekaj zgodilo. Partizani so pa tudi takoj odpluli, ampak so jih ti domačini, ta dva mrtva partizana, nesli čez cel otok na en rt, kamor so oni po noči prihajali z otoka. V vas ne. Tak. In, no, evo, tak se je to zgodilo. Jaz sem si pa zdaj mislil, ne, to je fikcija, seveda, ne, da je nekje neka nemška mati gori, da je stara, enega otroka je imela, in ve, da je nekje na Jadranu padlo. Pol je zve, da je bil v Lošinju, v kasarni. In sem pač napisal, da bi mu rada pred smrtjo prižgala svečo. Ne? In ko pride v Lošinj, to iščejo, aretirajo, porečejo, ne, vemo, kje je padlo. In se ona pelje na ta mali otok, ne da bi sploh kaj vedela. In tu sprašuje, je noče pomagati, jim gre na živce. In sreča, žensko, ki je pa tudi v Nemčiji izgubila otroka. Je tam dva sta padla z tega otoka, je neka plošča in eden piše, da je pri Erlangenu padla. In poljo tam mama vzame to edino drugo, nekjer je nočejo spreti, vzame k sebi, pa sem jaz hotel nekak reči, vsaka solza za sinom je enako krvava, ali je boleča, ali je partizanska mama, ali je domobrančeva mama, ali je nemška mama. Mama isto najbrž vsaka čuti. In sem bolj nekako hotel, da je edino solidarnost pa razumevanje sreča pri eni, ki pa so ga Nemci ubili. Ne? Ta pa njej pomaga in prižgeja svečo, pa je domačini pol tudi. No. To sem nekako, ko sem čul, da je Nemec padel, to je edino, kar imajo iz eno beza pokazati, ne, sem pač to napisal. To zgodbo. Sicer povejiva to, da ste letnik 40, ja. Pravzaprav vojni otrok, ne? Ja, se spomnite, sem napisal eno komedijo Moj ata socialistični korak, ja. Da šel v nemško vojsko, ne, tam je tudi na Karpatih nekak pobegnil k Rusom. Mama je rekel, če se bo dalo, bom pobegnil k Rusom, ampak mi pol leta nismo imeli glasu od njega. Ne? In tudi moj ata se je vrnil iz Budimpešte peš.
domov 45. leta. In smo bili dovolj stari, da smo hodili na breg gledati, če bo kaj pomahal, kdo z belo zastavo, kaj da se ta vrača. Jaz to ne morem reči, Bog ve, mogoče bom čez en teden dementen, ampak vsi okoli mene mi pravijo, da imam dober spomin. Ne? Da imam, da se, in se sveda tudi tega spomni, kak je Ata prihajal. Ja, povejte nam, zakaj imate vi v Črko, pa, zakaj ste vi Partlič? Ja, res je. Na tem, ko vaši sorodniki so Partliči. Ja, Partlič, tudi tisti deček, ki je igral moj Ata v socializiji Čokolak, je moj nečak. A, res? Ja, in je na filmu pisalo, Tinček, Matjaž Partlič, scenarij Tone Partlič z J. Torej, prvi problem je J. Župnik, ki me je krstil v Hočah leta 40, je na mesto Partlič napisal Partlič. Smo bili v Avstriji, v Jugoslaviji, še stari, in kot veste, Nemci, Srbi imajo L, pa L. Posebno črko za mehki L, ki je podoben, kot da bi bil L. In on je mislil, da bi meni pasal notri še en J. Obenem pa smo se v pesnicu priselili, vsi so nam pravili Partliči, mami Partlička. Jaz pa, ko sem začel hoditi v Maribor šolo, so mi začeli praviti Partlič. V pravopisu je do leta 91 bilo, da se naj priimek izgovarja tako kot v domačem kraju. Pa sem jaz vse popravljal, da nisem Partlič, ampak Partlič. Pa še Ata mi je rekel, kdo pa si ti, da bi rad bil zdaj Partlič, da ti ni Partlič. Dovolj dobro. Pol pa sem napisal, ti so Ščuke pa nise, spomnite, preko me so igrali v dveh gledališčih in je radio zjutraj govoril za celo Slovenijo, to ne Partlič, Ščuke pa ni. In sem bistvo postal Partlič. Medtem so pa spremenili pravopis, kjer piše, je približno 60 priimkov, ki so jih izgovarjali na oba načina. Zapletlo se ni pri meni, ker nisem tako znamenit, ampak pri Ivanu Potrču. Nekdo je ugotovil, da so mu tam in tudi res je, v okolici Ptuja pravili Potrče. In potem so začeli na radio enkrat govoriti Ivan Potrč, pa Ivan Potrč, potem pa je bilo slovničarjem dovolj in so nekaj rizične priimke in če greste gledati pravopis, bote našli notri Partlič na A, Ostrivec, kar pomeni, in sem torej zdaj uradno Partlič, moji vsi so pa Partliči. No, lepo. Osnovno šolo ste obiskovali v domačem kraju, gimnazijo v Mariboru, diplomirali iz angleškega jezika in na Mariborski pedagoški akademiji leta 65, potem pa ste postali učitelj. Ja, sem bil učitelj 8 let rad. Kot učitelj sem prišel tudi prvi krat v Idrijo, ker sem imel dramski krožek. Pa smo naredili tako dobro predstavo, pravzaprav moj kolega Peter Trnovšek, jaz sem pa tudi bil za, neke vrste mentor, in je bilo neko pionirsko srečanje, prvikrat republiško srečanje pionirskih skupin in smo bili mi izbrani. In smo igrali v vašem gledališču legendarnem, smo z pol sladkega vrha se je peljalo, to je daleč, ob reki Muri, napihnjeni. Da bomo na republiškem srečanju v Idriji in takrat se spomnim, da sem prišel prvič v Idrijo. Potem sem pa imel še nekaj prijateljev, Cudermanov, Samota Belka, tako da sem bil kar nekajkrat. Ampak ko ste sami videli, se vseeno nisem siguren bil, na kateri strani je spodna Idrija. Ki je zgodnja, oziroma Idrija. Kasneje ste bili dramaturg, zanimalo vas je gledališče. Ja, sami gledališče me je zelo vleklo, sem bil z neko nagrado dobil v Angliji na BBC-jo, pa je bilo 14 dni, sem bil gost BBC-ja in sem vsak dan gledal dve, tri predstave. Potem sem pa v teh londonskih gledališčih napisal, pa dve igre, eno so igrali v Ljubljani v mestnem in je mariborski direktor ostal brez dramaturga in je vprašal, bi en ga vzel, pa so mu v Ljubljani svetovali, pa imaš tam Partliča, nekaj piše. Sem si zelo želel, so se moje sanje uresničile in sem bil več kot 20 let, 17 let Mariboru dramaturg, pa sem bil celo umetniški vodja dveh gledališč, na koncu celo ljubljanske drame. Imam ščerko, ki je igralka, vnukinjo, ki je igralka v Novi Gorici. Sam pa sem po več kot 20 letih nekak rekel, da je dovolj. Predvsem je bila recimo ena zadrega, moral bi reči Štefki Drolčevi pa Majdi Potokarvi, da morata iti v penzijo. Ker sta bile toliko stare. Nerodno. In potem si jaz mislil, kaj bom jaz še nekaj let nazaj sem bil učitelj, zdaj bom pa jaz s tem, ne. Mi je to tako mučilo. Po drugi strani pa me gledališče to ne moreš iti domov, da ne bi mislil, da so bili vsi na predstavi. Je ona, ki pije, prišla trezna in je res enkrat predstava odpadla.
In potem je zelo tudi napisal, ne bom nič več. Gledališki svet je poseben, zakaj vedno ona igra, a ima parličke z njo, zakaj vedno on režiser tega fanta zbere, a sta Pedra, zakaj oni dobil nagrade, to je en svet, iz katerega ne priješ ven. Pisatelj pa mora vedeti, da so nekje osamljeni starci, da je neka deklica zgubila nedolžnost, pa je fant odšel, ti moraš biti sredi življenja. Ja. In ne da bi imel, lahko bi imel jutri, ker je v gledališču se hitro kaj zgodi, pa so krize, ampak nisem imel nobene krize v drami. Rekel, sredi idiličnega sem za prvi maj nekje v enem ribniku lovil ribe, sam, da, za to, da sem bil sam, zdaj ne gre za to, da bi kaj dobil. In sem prišel domov in sem ženi rekel, veš kaj, Milka, jaz bom dal odpoved v Ljubljani. In sem se tako odločil. In moram reči, da sem si neizmerno olajšal. Mi je bilo veliko lažje. Čeprav ste šli iz dežja pod kap. Ne. Preselili ste se v parlament. Ja. Nisem imel nobene funkcije. Ne, jaz se videli v stranki ali kaj. Bil sem v Drnovškovi stranki. Naj še to povem, čeprav ljudje ne slišijo radi. Bom dve stvari povedal. Povejte. Izkušnje kot poslanec. Prva je, nekateri mislijo, da moraš govoriti pa glasovati, kakor ti komandirajo višji. Ne. Tudi kot učitelj sem se moral prilagajati, se je točno vedlo. Sem enkrat otrokom rekel, ja se bo ti to tudi enkrat umrl. Pa kar je jasno, ko beli dan, ker je imel 80 let, ne, pa sem že dobil ukor pred izključitvijo. Ne. Kot učitelj si v socializmu moral biti kar malo previden, če tako rečem. V gledališču, petkrat bolj vam povem, ne. Tam bdi cela politika, kaj bolj sem dal enega francoskega, katoliškega avtorja, pa sam niti nisem prav veren, ne. Ampak se mi je zdelo, da pa je pola neko marino znanjenje, je bendi, kakšne križe in težave. Udba ti prihaja, bo te res to igrali, pa ga je to. Tako da vam povem, da se kot poslanec nisem bolj prilagajal. Ne rečem, da sem lahko vedno naredil, kaj se mi je zdelo pošteno. Ne bi mogel reči, da sem daj zavestno govoril neresnico, ampak ko bi moral dvigniti roko pa iti resnico povedati, pa se je zgodilo, da sem bil tiho, ker je stranka rekla, mi bomo tiho. Ne? Tri mandate ste ustrajali, ja, 12 ja, let, ja, kar dolgo. Ja, 14 let sem bil v parlamentu, 14. Ker sem bil tudi prvi dve leti. Na prvi, ni mi žal, sem ponosen, mogoče sem bil dva mandata ali en mandat preveč. To bi pa mogoče mislil. Drugo, kar bom pa zdaj tvegal, da se ne bom priljubil vašim gledalcem, ampak rad rečem, jaz mislim, da je eden od problemov, v kateri se nahajamo, da nismo na boljšem, tudi ta, da cela Slovenija vedno reče, teh 90 ljudi, ki so jih oni izvolili, ne, največje budale, lažnivci, kriminalci, koruptivni, pa ti ministri, ne rečem, da ni tega nič. Ampak mene je okolj prinesel vodovodar, ki je rekel, da mi je dal nove cevi, pa so čez 3 leta gotovili, da so stare. Sem kupil avto, je rekel, da ima 60 tisoč km, se je izkazalo, da ima 200 tisoč. Pa ni politik. Mi s tem, ko izberemo tam eno skupino ljudi, ki je za vse kriva, prikrivamo marsikaj veliko hujšega, kar se godi zadaj. Zdaj se mi zdi, da že včasih tudi kakšni tajkuni pridejo na vrste, ali pa kdo, ki plače, ne da ljudem, ali pa je 12 firm ustanovil, ko je s prvo v stečaju, je leto v drugo nategnil nove ljudi. Tako da, jaz bi, zdaj, ko so bile te velike proslave, Cankar je rekel, očiščenje in pomlajenje bi potreboval slovenski narod. In jaz mislim, da vsi, da nas vse to čaka, ne samo tiste, ki bomo v enem mandatu se znebili, ne samo tiste. Nekaj več optimizma in tudi smeha, niste pravzaprav specialist. To pa moram reči, da niti nočem gledati, večjih prenosov so dolgočasni. V mojem času še nismo poznali izraza, gospod Bogataj, sovražni govor. Smo še nekak mislim, moramo biti spoštljivi. Ne? Zdaj se mi zdi, da se je pa ta nivo vendarle spustil. Jaz sem bil vedno malo na levici. Ne? Zdaj, če bi danes bile volitve, ne vem, na koga na levici bi se lahko naslonil. Nisem prepričan, da so to neke močne in poštene stranke, ampak se mi zdi, da cepetajo od jeze na Janša. Ne? Se mi zdi, da ne vem, koliko če imava časa, naj povem, ko sem se s to Nemko na tem otoku ukvarjal,
sem prebral, če ne bi bila korona, najbrž ne vam povem, sem prebral čez 3000 strani o nacionalsocializmu, Hitlerjeve Nemčiji, 3 Hitlerjeve monografije, 2 Goebbelsove, Evo Braun, sem prebral vse, kar se dobil, da bi zastopil. Ne? In vam povem, da imam neko nelagodje prvi krat v sebi, da je čas, ki ga zdaj živiva, pa razmere v svetu, pa nestrpnost med ljudmi, pa nek občutek sovraštva, me preveč spominja na ene čase, za katere smo bili prepričani, da so za zmeraj mimo. Me preveč spominja. Ne. Ja, ljudje na nek način tudi strah, ne? Ko spoznavajo, ko gledajo svet okrog sebe, in to, kot ste poudarili, te zgodovinske usporednice so strašljive. Ne? To. Ne bom nič rekel, ne bi rad bil pesimist. Ja. Jaz nisem med tistimi starci, ker sem star 80 let, ki na koncu, tako je menata govoril, ne, jezal se me je strah za vnuke tvojih vnukov, ne bo več čiste vode, je atomska energija, preveč ljudi bo, rumena nevarnost, se ne bo zaživeti. Jaz se mi zdi, najpa je poleg ena mlada deklica, ki je noseča, pa bo rodila otroka, ki bo imel edino ta svet, v katerega se bo rodil, mi mu pa že naprej napovedujemo, da ne bo mogel živeti. Ne. Torej nisem tak. Ampak nasprotno, sem v življenju optimist, ampak to pa moram reči, da bi moralo več ljudi prepoznati, da to, kar se danes melje po svetu, da ni enostavno. Da, ne. Se vidite, ene vojne kar naprej trajajo. Neki otroci so kar naprej mrtvi v nekih mestih, ker se nekaj zruši, sploh ne vejo, kaj je. Sam bi rad mamo za roko držal, pa bi bil sit. Pa, ne. Tako da sem malo zaskrbljen, ampak že v Svetem pismu piše, da je bil vesoljni potop, pa da je bilo konc sveta, pa sva še mi dva vedno tu. Na otoku knjige še niste predstavili? Ne, seveda, ne vem, če bom. A boste, ne boste? Zdaj mi je zanimiv založba misli, da bi knjigo lahko prodajala na Hrvaškem. In so mi je direktor, ki je moj prijatelj, Midja, me je klical, da iščejo prevajalca. Meni ni nič ljubo, ker oni drugega ne bojo delali, ko iskali. Je moja mama noter, sem jaz noter, je napisal, da me je oni nategnil prokleti parlič. Ne? Čeprav je tudi to en fenomen, veste, ki ga srečujem. Jaz se zelo trudim, ne, mislim, da pisatelji nismo sodniki, ne preteklosti, kaj pa jaz vem. Če bi mi med vojno Nemec držal pištolo, pa rekel, ali pa mami moji, če ne boš povedal, kje je drugi brat, jo bom strelil, kaj pa vem, kak bi ravnal. Torej, ne želim biti sodnik za nazaj. Kljub temu sem pa presenečen, da recimo, če nekaj napišem, da je nekdo nekaj vkradil v pesnici velikega, pa je bila pol tragedija, ljudje iščejo, pol pa mi pridajo sorodniki njegovi k meni pa reče, te bomo tožili, eventi, bar liža si to napisal. Pa rekel, ja, o onem se pogovarjate, ki je to naredil. Zatim nisem jaz to naredil. Tako ljudje bolj zamerijo, če ti napišeš nekaj, kar se je res zgodilo, ko pa na tisto, onemo, ki je to storil. Je to storil. Nam lahko preberete stavek ali dva? Ja, bom konec. Ne, jaz sicer nisem pesnik, kot veste, daleč od tega. Imam pa enega učitelja v prvi noveli, ki so ga pregnali z otoka, ker je bil politično neprimeren. Na ta otok so pošiljali učitelje zato, da bi ustanovili, ker so zelo pobožni, strašno. Naš Mahnič je tam iz Gorice, Načkov je tam blagoslovo cerkev, ki je bil potem Načkov v Krki, na Krki in so pošiljali na Krko, so pošiljali učitelje z nalogo, da naj malo odvrnejo od religije, pa da naj ustanovijo partijsko celico. In niti eden ni ustanovil partijske celice in so jih menjavali. Ta pa je sploh rekel, to se ne dela, pustim ljudi pri miru in je bil potem pregnan. Na stara leta je pa ena njegova nekdanja učenka, zaradi katere je tudi delno moral iti, ker jo je nekaj učil, kar se ni zdelo primerno. Nič takega o
grških legendah o Medeji, pa so rekli, to je tudi izmišljeno, ne? Ona v Zagrebu študira, otvarjajo neko razstavo in tam učil, ki je bil pred 40 leti na tem otoku, na tej razstavi prebere eno pesem o otoku. Ne? In to je mogla edina pesem, ki sem ja življenju napisal, ampak ko je žena brala, me je pohvalila. O, to je pa redko. Ja, te pa bom zdaj to prebral. Popovdne na majhnem otoku, on reče, so oljke, rože, kamen zid, tri raztresene kapele in Božji sin na križ pribit. V kapelah sveta mati, modri plašč, na rokah prsti so navskriž, v morju barke. Neki prepir je med galebi, na bregu bela ovca bleja, tam ženska spira ribo. Otrok pomahan zaopije, na punti cvete bela orhideja, tujec fotografira. Sonce žge in se slepeče v morju gleda, na cerkvi ura bije. Nihče se ne vznemirja, je štiri ali pet, je petek ali sreda. Tam teče čas drugače. Nam se vsem mudi, vedno sem prepozen, ne? Še na vas sem se jezil, če imam tam oburi, kaj me zdaj kličate, ne vem, če bom prišel. Tam pa, če danes kaj ne naredijo, pa ima vremena. Čemu sutra? Pa ko sutra ni utegno narediti, če žene pa ne ima, da se jezil. Če pa čemu sutra? Tam teče čas drugače. Tone Partlič, hvala za ta obisk in za ta pogovor. Želim vam se dobro in še veliko dobrih knjig. Hvala za vabilo in veliko uspeha vaši firmi. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost.